Lep pozdrav vsem skupaj na četrtem podcastu. Tokrat res četrtemu, nazadnje sem se malo zmotil. Z mano Kostja, pozdravljen še enkrat. Dej, malo povej, San Marino GP je z nama. Ja, Dej, malo povej občutke, no. občutki so fantastični bili, ne? Dirka je bila res dobra. Je manjkalo malo tega, da začne po suhem, pol 4 kapljice, pol ta flag to flag in to mi je prav manjkalo malo, tako da je bilo res pestro. Ja, Glavna in tu je sprint. sprint dirka, lej, po moje, da že jaz dolgo cajta nisem užival toliko v sprint dirki, po ta dolgi dirki, celo sezono, Ja. da se je toliko dogajalo. Lej, ker se že veliko omenil sprint dirko, gremo mi na sprint dirko, lestvico, kje so kdo kaj končal, tisti, ki niso Martin? imeli. Martin, te prvo mesto. Po dolgem času. Wow. Ne to, da mi vemo, da je Martin šprinter, ampak res oranž šprinter, ampak bolj to, štart njegov. Ja. Jaz sem sam gledal, to sam preletujem in Banjaja sploh ne vedo, kaj ga je izvedel. Ja, Tako da je res. tudi vrhunsko je delal ta šprint, res dvignil je svoje klase v vožnje, v Pa šprint tudi dirki. prvi ovinek, ne? Ni bil sam štart kot štart dober, tudi prvi ovinek pol je malo riskiral. Ja, kasneje No, bremzu, podaljšal Mhm. linijo, zato da je lahko obdržal za drugi ovinek boljšo linijo. Lej, Tam je kap- zmagal dirko, je rekel Banjaja, praktično za Martina, ne? Da tam je on naredil razliko, ker po Banjajinem je tako, da tlele unki je prvi ovinek, on zmaga dirko. No ja. Tukaj se lih ne bi strinjal, jaz se z njim Jaz osebno. niti. Zato, ker smo lih zdaj pri Pekotu, drugo mesto na šprint dirki, sekunda pa pol zaostanka cca. Tako, ja. Težave, bil je fejs jezen po šprint dirki, videl se je, ker so ga vprašali, Banjaja, kako je šlo, je sam rekel, jaz sem jezen, sklopka ni delala, ker sem štartov ni bilo v redu, vse je bilo za nič. Pa ni štartal tako slabo spet, Ne, če ni. greš analizirati. Okej. Pač en moment je bil, ki mu je mal drsel, ampak ni bilo spet tako dramatično. No. Mislim, drselo. Ni preprosto, je Martin tako dobro. Boljše šel. Boljše šel, da že Banjaja je 100% dober štartov. Če gremo, da je Aragon, ki je bil slab, in pa zdaj Mizano dober štart, ampak je Martin nekaj več do sebe. Tako. Potem Morbidelli, tretji. Morbidelli, največje presenečenje. Res, bravo, Franko. To- Skoraj koliko, 1,8 sekunde zaostanka. Ja, ni veliko, no? Glede na to, da nima še te hitrosti, Fol je bil zadovoljen, tudi jaz sem bil Dobro. z njegovim izkupičkom zadovoljen. Končno je prišel, če lahko Treba v priznati. narekovajih rečem, mečke nazaj, mečke. Ja. In kapamo dol. Dobro je odvozil sprint. Ok, četrto mesto, ne, Bestenini. 2 sekundi. 2 sekunde, v bistvu Dob- takoj za Morbidellijem, ne? Dobro jih je na koncu slovil, tokrat se mu je to obrestovalo. Ampak spet Ja. kvali je ful slab bil spet pa njemu. Tako da, ne vem. Kronično, ja, gre to iz dirke v dirko pri Tako. njemu. Ja. Škoda. Potem pa gremo kar na 5. mesto, Mark Marquez, ok, tukaj je že 6 sekund pa pol zaostanka. Startov je 9. Ja, pa krepko dober sprint v delu. Dober sprint je bil, ja, to je za njega solidno, recimo. Glede, mislim, ko štartaš 9 na stezi, ki se ne da prehitevati, 5. mesto je sigurno dobro. Ja, to sem vam še dotaknila, ta prehitevanje mečken kasneje. A Kosta? Bomo pa ja, Kosta, je skoraj mu je zmanjka za to O. peterica. Marquez ga Ampak- je izšolil. Ja, na zadnjem tretji sektor, Ja, naj te Kurvone hitro Veloče, tam je Ja. presekal Wow. robnik in se dal, tisto je bilo Pa si videl, v igrici. a si videl kamera enega, tako je, da bi ga Marquez hotel ven purint in pol so dali hiter replay, zato da se ne bi kdo kaj mislil, kontra Ja, ni in bilo, pol ni bilo metra panike. placa med njima, tako samo, Ja, kaj. Ja. Ja, kakšenkrat kamera stisne kot, ne, Ja. zamere in to, ne, tako da. Potem- Odlična dirka tudi za Kosto, odlično. Glede na to, da je spet prvi KTM,
Ja, pa to, kad so KTM-i nasplošno bili dobri. Pa gremo kar naprej, 7. mesto, Brad Binder, 8. Brad mesto, Jack Binder, ja, Miller. koliko je zaostal? 3 sekunde za Kosto, recimo, ne? Ne, ja, 3 sekunde, pa malo manj kot sekunde še Jack Miller, ki je bil na 8. mestu za 8 mesto, Binderjem. ja. Jaz mislim, Tako. da neki so najdel. Ja, 6., 7., 8., meni se zdi, To da je je- neki so najdli, kot si rekel. Ja. Tako. In Tako je. tudi dobro sta vozila, sploh Binder, kaj on z motorjem delal, to je, Ja. če se spomniš, kaj Mugello, kaj je Marquez govoril, da je ful težko z motorjem, da je na pošrek hoditi. Mhm. Pol vidiš Binderja, ki ga je vrgel ga je. Jaz sem Dobesedno, ja. Ko prosil, vedno. kaj vedno. Okej. Veselje. Drugo največje presenečenje je šprint dirke je bil Fabio Quartararo. Gremo čisto Yamaha. 9. mesto, 11 sekund za ta prvim, tole je pa gap se zmanjšal iz Aragona Ja. v Marino se je zmanjšal, plus tega, da je bil direktno v Q2 je šel. Ja. In Fantastično. predaleč s Ducatijem. Ja, Moramo. Tudi pred marsikom, ja. Ampak ok. Quartararo res top vikend, Yamaha, bomo videli zdaj, dobro, Mizano 2 bo verjetno še tudi tam nekje, ampak bomo videli naprej pol, ko grejo Malezija, Sepang azijska in tako turneja, naprej. ja. Tisto bo še Ja, zanimivo. ja. 10. mesto in zadnjo mesto za točke, Alex Marquez. Ja, tako Solidno. bomo rekli. Ja. Solidno, glede na to, kaj je bilo v Aragonu na glavni dirki, Ja. je pokazal, da ni bilo ti sam one moment in to je to. Zdaj se lahko borim za top 10. Evo, San Marino, spet druga pesem proge, evo ga, top 10. To je To je tisto, pa kar smo nekako Gresini od njega pričakuje in to je upravičil in se vidi, da sta brata med sabo. To je, ja, od njega se ne pričakuje, da bo tam top 3, 4, 5, sigurno ne. Pop. To vem. Pol pa rahle razočaranja. Aprilija. Ja, Vinjales Factory, 11. 11 sekund in pol zaostanka za vodilnim. Ja, kar čist hitra intermeca, kar sta Liš pa Maverick, ki sta 11. 12. rekli, Ja, ful v ni bilo, bistvu ful motor ni Povej, bil povej. odzivan. Ne, nič. vse živo so rekli. Ja. Ja, na šprint dirki, da kar nisem imel nobenega občutka. Lej, moram reči, Zaostanek je tam, lej, v bistvu sta v 40, tako da izgleda, da zgleda, da je res neki. za njih hitreje ni šlo ta vikend. Ja. Potem pa Zorko 13. 21 sekund, no to je Ja, že to je pa že paket sekund. Ne? Ja, paket, ampak še vsem manjši, kot je iz Aragona, spet ni tako velik. Mhm. Vice, da delajo, vice, da Ja, kot tudi smo je že rekli. volja prezarko tudi da voz, kolikor se da, ker ti pol, to je bil edini v top 15-terici, edina Honda in to je to. 14. Tesni Pol dirk, Espargaro, ja. Zanimiv, ja, za Mislim- testnega ne vozi več. tako, ni In padel. tudi moramo reči, da je sprobavil druge stvari, motor, ki je imel on, ga niso imeli ostali, tako da to je pol Tako, težko tako da je tudi oceniti. kar zanimivo, no, ne moramo ga gledati tukaj uvrednotiti, a je bil dober vikend, a ne. Treba bo malo več digati na te tesne dirkače, kaj pravijo, ker so bolj skrivnostni glede motorja. Ok, 15. mesto, Miguel Oliveira, skoraj 22 sekund. To je Ja. poraz Aprilia je bil. Kar je bilo v Aragonu, zdaj Točno poraz. to, Aragonu je bilo invertirano, je bila trackhouse spredi pred Factory, tle je pa zdaj Klej pa Factory čist kontra. spredi, kontra čist, ja. Pa tudi razlika včasih je, 10 Ja, ja. sekund, mislim. Kar. Kar ne. Nič, Olivera bomo videli, kaj bo Mizano 2. Tako. Fernandez, 16. 16. Najslabši od KTM-ovcev, kot že klasika tega ratala. Žal, ja, klasika moramo reči, tako da Jaz nimam kaj besed prejemo za zgubljati. Ne vem, Ne. a je to motor, ali je on, ali je skupek ni se vsega. najde, zgleda, ja, se ne najde, tudi mogoče kategorija mu ne ustreza, MotoGP. Možno. Jaz bi raje na hitro, če se odločil biti testni voznik, po mojem, za njega bilo bolj pametno, da bi šel voziti v Moto2. Ampak ja, tako se je odločil, hoče ostati zgleda v tej kategoriji. Ne. Fernandez sta drug, Raul.
Raul, mislim, Trackhouse 24,2 sekundi zaostanka. Wow, ne, res, ne bom pa zgubljal besed prilike, tole je bil res porazen vikend. Luka Marini, standard, čeprav ni bil zadnji. 2 sekundi je zboljšal na šprintu. Ja, Moram, pred Rimsom. Saj tako malo dama, da je. 24 sekund, 25 sekund praktično zaostanka. Malo svetlobe. 19. Rins, Yamaha, Rins razočaral, ful jaz ne vem, ali je ta poškodba pasno, jaz res ne vem, ne pride več na uno. Hitrost kot je imel, Ja, ker pa tudi, Rins ne more biti tu, ne. ne, pa tudi dej, v Aragonu je bila čez kontra pesem, pa je bil top 10-terica. Lej, lahko je pa tudi nekaj res, da je kaj testiral, da je kakšen Ki ne kos vemo. dobil in Tudi ni to šlo. mogoče. Dajmo reči tako, lej, ne vemo, kaj se dogaja, dosti so zaprti glede tega. In potem te zadnji 20 na Kagami, 25 sekund. On je tudi z glavo že na testih drugo leto, verjetno. ja, že v penzionu počas. Tako da, Ja, odstopili so pa Dijon Antonio, Marko Bezeki, Ver 46, totalno pogoril na šprint dirku. ja, dobro, za Dijon Antonio bi še razumel, ki neki ga pravi, da ga zelo boli, se noče operirati, ker noče pustiti tim na cedilu. No, to je zelo, zelo nesmiselna izjava. Ja, tako je rekel, pač. Jaz Ja. sem bral, vse po eni strani mu dam za prav, lej, iskreno, Ja, bi mogel ampak- sebe gledati. Ja. lej, ekipo lahko zamenjaš, ne moreš pa zamenjati rame. Tako je. In potem tesni dirkač, Stefan Bradal tudi na kleh, tako da Ja, obdelala kako bil sprint na hitro, zdaj pa jaz mislim, da gremo lahko kar na lestvico. Da glavne dirke. Imamo marsikaj za povedati. tam se bo šele krepko dogajalo. Ok, presenečenje na vseh, Mark Marquez, prvo Spet. mesto, to, lej, jaz sem se smejal, lej, prvo sem rekel, da gremo tako, ja, bom dal moj vidik, kako sem gledal dirko, a ne. Začnem mečkam deževati, že tako v štartu napiše light train in sem rekel, zanimiv, končno neko dogajanje. In štartajo in vidim, kaj je bil to tretji krog, vidim Martina, ki je ven leti. Sem rekel, fuck, dej Martin, pejdi zamenjati gume, ki bo v redu, a ne. In on gre prvi v boks, noben ni šel v boks takoj za njemu. In ker nekaj, to Martin, to, dubu si tole dirko. Je nekaj deževati konc. Ma, glej, si vodilni v svetovnem prvenstvu, ne? Imaš Banjajo pred sabo, ga vidiš, ne? Kaj, če tako so tu vsi rekli, ne, tudi med drugim. Kaj boš drugega naredil v taki situaciji, kot markiral Banjajo? Če Banjaja gre v boks, grem za njim v boks. Če Banjaja ne gre v boks, grem za njim na ste, mislim. Na njega moraš voziti, ne? Ker ti vodiš, ne on, ne? Mislim, In to se je zafrknil neki, to je bilo tako amatersko, da... jaz ne bi jih rekel matersko. Ja, iz strani Martina, ja, sigurno. Mislim, gamble je bil. Se daja za svetovno, ne? Ve, kako se je končalo lani zaradi takih glupih malenkosti. In letos ta igra, ta neumnost mu je stala praktično 24 točk. Ja, To ne more biti. In Ja. to jaz nisem nikoli videl, ker vedno v formuli, v avti, vedno boš videl to, ko jaz vodim, ne? Ti si pred mano, jaz bom gledal, kaj ti delaš. Če bo šel v boks, bom šel, ne? Ne bom, mislim, glej, razočaral me je ful, ampak tu je Tim Pramak, ne? Sej ni, da zdaj to je formula, da ga oni pokličejo, ne, pridi. Ampak prej se dogovoriti malo stvari, mislim, čudno res. jaz tukaj mislim, da so imeli nek dogovor v tem smislu. Lej, takoj, ko misliš, da ni več za voziti 5 v bokse, bolj te prvi, pa da A to naredimo sigurno, ja. undercut vseh
in gremo na zmago. A ne. Jaz mislim, da je šlo bolj to, pa tudi res je bil edini, ki je ven letel. A ne. Zapeljal Ja, malo man čuden moraš robnik. undercut narediti kot v formuli. To. Ne, to itak. Mislim, dejstvo je, kot sem ti rekel, lej, markirati moraš Banjajo. In čau, vse drugo si riskiral, ker imaš prav, ti imaš prav. On bi lahko riskiral, undercut, recimo, ne, ti pridi. Ampak ne takrat, ko vodiš. Riskiraš, ko hočeš igrati Jolija. Ok, danes bom probal zafrkati stvar, ne. Ampak ko vodiš več kot 25 točk, moraš markirati nasprotnika. To je dirkanje in če ne bi bilo tega, ne bi bilo zanimivo. Koda v glavnem, ki dirka bi bila dobra, še če bi Martin ostal, sigurno. Ne? Mislim, bo še boljša, ne dobra. Ne? Ja, lahko bi bila dobra, komod bi bila lahko dobra dirka, ampak še vseeno je bila. Martin je šel v bokse, takoj se je svet odprl in Marquezu, Banjaja je takoj upočasnil, zato ker je tudi pol bil drugi 3 sekunde zaostanka, brijamo do tega, kaj se je vse dogajalo. Čim je začel oteževati, Banjaja, lih prej sem poslušal spet v backstageu pred podiumom, je rekel, sem rabil preveč časa za se navaditi na tiste razmere. Ne? Kar je nekje povlečeno za ušesa, ker recimo, da dež, kapljice so bile 2-3 kroga in potem so oni začeli voziti spet na unih časih, ne? In ko je bilo suho, Banjaja ni mogel držati unega tempa, zdaj se navaditi ali ne. On je verjetno mislil na un moment, ko ga je Marquez prehitev na une par krogov, da bi se mogel hitreje navaditi na razmere, ne? Ker dejansko tam je zgubil veliko prednosti, ne? Pa ne samo to, pa tudi tako štart dirke v ta dolgi je bil prav brutalen, je bil Banjaja pa Martin, to šte tako štartala, kaj če nikoli. Zapodica v wing, drža drugega. Koliko sta imela Maxa, bilo 3 desetinke razlike med njima dvema, po 2-3 odpeljanih krogih, nič. Pa skoraj so se zakačili tudi. Jaz sem gledal, kaj je Martin zabremzal, kaj je hotel iti po notranji, da bi ga prhitil, kaj je videl, da mu je Banjaja zaprl pot, a si videl. Dvignil se je na ta sprednjo, samo zato, da ga je lahko ostavil, da ga ni ven porinil. Ja. Mislim. Ja, če bi bila 0 tam, da oba padeta, pol se podpre svetovno na 3. Ja, pa že tako se je odprl. Že tako se je, ja. Že tako se je odprl, kajti oba dva sta v zadnjih 2 dirkah naredila preveč napak. Ampak Marquez, isto kot v Aragonu, ne, smo pri njemu, je spet pokazal tisto, ki smo govorili, se spomniš, smo večkrat letos omenili, da bo zanimivo videti, kako bo reagiral Banjaja, ko bo prvič mogel terati od prvega kroga do zadnjega. Ne ono, ko je on navajen biti prvi, potem malo zmanjšati ritem, malo ohladiti gume, malo prišparati, kot vedno on tudi reče, in potem stisniti. Ne? Smo rekli vedno, bomo videli, kaj bo, ko bo mogel terati od prvega do zadnjega. In evo ga, kaj se je zgodilo. To, da na koncu ni imel gume. Ja. Marquez pa je tam manj naprej. Ne? Tako iz tega vidika zaenkrat Marquez prišpara še bolj zadnjo gumo, zgleda kot Banjaja. Pa se tudi po stilu vožnje, če gremo zdaj, ker si jih to omenil, primerjavo med Pekotom pa med Markom pogledati. Dejansko Peko je zdaj začel bolj drseti iz GP24, kot Mark drsi z motorjem. Mark, jaz ne vem, ali mu je kaj v glavo prepopil noter, kako mora voziti. Tudi veliki Rossi je imel težave se prevajati na nove stvari in ne glede na starost. Če gledamo zdaj, tudi takrat Rossi je bil 31-32, ker sem mogel mečkem drugače navaditi voziti, kakor je znal, pa je imel bistveno več težav, kakor Mark v tej sezoni. Seveda. Ampak, v petek ali soboto ga je novinar, so se malo poglobili, ga je novinar vprašal, je rekel, se vidi, da voziš motor Marqueza bolj kot da bi vozil Hondo, ne? In je rekel, ja, to je moj stil, pač bolj kot Honda stil, to je moj stil in počasi
z setupom in vsem prilagajanjem lahko vozim vedno bolj, kot je meni všeč. Ne? In to je po mojem glavni fazon, prej kot vsi updati in ostale stvari, kar bi jih lahko dobil recimo na motorju. Ne? Tako. Ker se res vidi, ne? Določene ovinke gre že zelo, zelo podobno kot s Hondo notri. Ne? Ja, In v Mizanu so spet rekli, dokaj tisti ostali. Zadnja dva ovinka v levo je spet isti štosko v Aragonu. Do 5 stopinj več naklona in ostalim ni jasno sploh, kako pride do tega naklona, ker nimajo več gripa, že s 5 stopinjami manj. Ne? Tako da to ni majhna prednost. Je bil Banjaja, smo videli, hitrejši v Kurvone Veloče, tam je pridobil, se je videlo na uko, nisi rabo gledati časa, ne? Ampak pol v zadnjih 2 ovinkih mu je Marquez lahko vrnil z obresti. Ne? Ja, pa to je bilo duplicirano. Ja, Ker nekako, mislim, če gremo tako prvi sektor, sta bila tam drugi sektor je že Marquez bil boljši, tretji sektor je bil Banjaja boljši in potem četrti sektor, tisto, kar je Banjaja v tretjem sektorju pridobil, v četrtem sektorju je ali zgubil Ne, je zgubil z obresti, ja, več ja, tok, da je bilo že kar preveč, zato ker vedno, ko sem prišla v cilj, je bil Marquez, ne vem, 2-3 metra daleko, kar bi mogel biti, ne. In nekako ni prišel zraven v nobenem pogledu. Tam tudi v Kurvoni, tudi ko se je videl, lega, Banjaja bo zdajle v desnem ovinku prepravil v hard braking pointu, bo prepravil napad. Ne. Res je, reče. Je bilo, in kljub temu, da ste za to, katera Marquez ni nekaj dosti pokazal v karieri, sicer zmagal že tudi, ok, ampak... Ja, pa se ima več zmagal v Mizanu, kakor jih je imel v Aragonu. Ne, zmagal. Meni se zdi, da ja. Ne, kje pa. To pa ti stavim lahko desno, pa levo roko. Na mizo, da. To si lahko siguren. Mislim, da Marquez v Aragonu ima rekord. V glavnem, to je bilo iz strani Marqueza, jaz mislim, da je spet pokazal, zdaj Mizano 2 bo druga, ker tudi tle moramo pojeti Matic, če ne bi bilo tega dežja, ne? Ja, se strinjam, ja. Je mogel zmagati, to je dejstvo, to vejo vsi. Mizano 2 bo zanimivo, če bo štartal bolj spredi prva vrsta, je vse možno. Zdaj, če ga lahko držimo za besedo, je rekel, da on je uničil vikend v kvalifikacijah. Iztisnil palcem in da je sam rekel, jaz se ne morem boriti za prvo mesto oziroma za top 3, zato ker mu predaleč stran že v prvem ovinku. In to se je pokazalo v prvem krogu, da je bil predaleč. Ampak, pol tisti, ki je on začel, ne samo on, bomo še pol v nadaljevanju podcasta povedal, kdo je bil še ta drug, ki sta izkoristila teh 3 kroge dežja na polno. Ok, Marquez smo vdelali Pekota, kaj lahko še rečemo za drugo mesto, 3 sekunde na koncu. Dobro, glede na to, da niti ni v formi 100%, kot je rekel. To je res, nič ne rečem. Je zadovoljil, ker je tudi v boj z Marquezom, mislim, da se je naučil kaj od prejšnjega vikenda v Aragonu in ni hotel nič riskirati, po mojem. Čeprav je bil en cajt, ki je hotel probati. Ja, je bil. Za vohu je probati hotel, ampak preprosto... Marquez odgovoril, tako je, ja. Ja, in to se je videl in tudi po na koncu totalno ima popustil ritem. Peko dobro, ker v bistvu je vedel, da Martin je out in 20 točk, boljše kot tako, se ni mogel končati ta vikend. Ja, se dejansko, po moje, da se mu mogel kaj sporočiti, calm down, pa bo tudi na mestu. Sigurno samo. Ja, ma je rekel, da je vedel. Ja. Točno, da je vedel, ja. Ok, tretje mesto Bastianini. Za Marquezom 5 sekund, pa pol. Ja, spet je štartal slabo, ne vemo. Bomo videli naslednji vikend, če bo štartal malo bolj spredi. Če bo znal res, samo mislim, da meni se zdi, da ritma tokrat ni imel. Ne. Pa tudi meni se zdi, da je bil edini, ki je dal na zadnjo gumo soft in že, kot dirkač
zastopam, da so za šprint dirko ne daš za glavno dirko, razen če so pogoji temu primerni, seveda, ne. Ampak na progi, ki ima zelo visok oprijem, res ne moreš dati soft gumo, ki je požrejo. In on je dal soft, ostali so bili na mediumu, vse je predubil. Ampak zanimivo, ne na začetku dirke, ampak proti koncu ponovno. Ja, Ampak, ko vedno. ja, ampak ni bilo kot vedno. Če bi bilo kot vedno, bi on Banjaja ujel. Ker Banjaja je Ja, spustil ritem. ni bilo one razlike, tle ni imel on pod Ja. prsti špuno. kot je In imel. tudi, če dam besedo od Marquezovega mehanika glavnega, je rekel, da so tudi oni študirali za dolgo dirko soft gumo, ampak je ta je drop bil prevelik. Je rekel, Ja. dal bi se voziti, vse, zdrži guma, ampak ta je drop je bil totalno prevelik, ampak to ni bilo tako, da ga ti čutiš. To je bil momentalno tak ta je drop, da je lahko tudi pomenil padec. In zato Ja. so dali medium gora. Ne? In neverjetno, res. Toliko zaostanka, Bastianini. Bomo videli, ti pravi, naslednji teden. Mislim, čez 2 tedna. ko je čez dirka 2 tedna, ja. Če bo štartal boljše, kaj bo. Če bo. Binder četrti. Četrti, ja, tukaj pa 14 je zdaj že 14 sekund. Ja, 10 sekund, 9 sekund. Ja, ampak še vse. Za Bastianinijem. Ja, dobro. Še vedno je četrti bil, ne? Ja, če gledamo, Četrto potem je bil mesto. četrti dobre pelo. Tudi v tistih kriznih razmerah, ki so bile, Ja. ni jih najboljš pelo, mečken iz rezerv, ampak pelo pa je. No, ne, Binder boljše, ta teden res. Definitivno. Bezzecchi, peto mesto tudi se je popravil, ker sprint je bila drama po tleh, ne? Ja, sam po eni strani mi je zanimiv, oprosti, ker sem te prekinil, je Ne, pa ne. on je štartal iz srednjega mesta. Prva Ja. štartna vrsta. Slabo je štartal, ja. In če pogledamo končni produkt, je peto mesto, vse je dober. Ok, šprint dirka je bil padec, ampak na progi, ki si dejansko domač, isto za Pekota to velja. Ne me da narobe razumeti. Za Pekota, za Bastianinija, ne Bastianinija, Bezzecchija, to velja, oni so skozi na tej progi. Poznajo še slabše razmere. To je tak, ja. In da ni izkoristil tega uprit, da bi lahko vsaj Binderja premagal, kaj je na slabšem motorju, teoretično slabšem motorju, seveda. Ne vem, jaz bi rekel, je v redu za njega, ampak tako celota njegove vožnje pa ne najbolj. Ja, ne. On je izgubil na štartu vse. Pa je dobro štartu, pa je v prvem, po drugem ovinku vse izgubil. Ma tako slab feeling s tem motorjem, da je drama, res. Sej, mislim, da Alex, ki je šesti, ne? Alex Marquez, pri 17 sekund, pa bo od prvega, kaj je, sekund od Bezzecchija. Mislim, da je na koncu nekje Bezzecchi ga glih prehitev, ne Alexa. Ja, čist na koncu, pa od tega, da je Alex štartal iz 10. mesta. Tako. Kar je imel še slabše izhodišče, kot ga je imel Bezzecchi, pa je Alex napredoval na 6. mest. Ja. Marko pa nazadoval na 5., če lahko tako rečemo, ne? Tako da Alex, ja, kar solidno tudi, ne, 6. mesto, ne solidno, dobro. Dobro. Zelo dobro, 6. mesto, dolgi dirki, lepo. Neverjetno. Quartararo 7, Fabio. Ponovno presenečenje, wow. Dio je, Yamahca, mislim Yamahca s Fabiotom. Mislim, jaz, lej, da me bo ljudje po moje zasovražili, kam to rekel, ampak res, I don't care. Če vsi pravijo, da je Pedro Costa čudežni deček, vsi pozabljajo na Fabia Quartararoja. Ja. Kaj on dela iz tavžentkrat slabšim motorjem, kot je Ducati? Ja, ja. 7. mesto v San Marinu. Že 2 leti ne kaže nič motor. On poriva ta motor naprej. On dejansko poriva. Po moje, da prime tisti motor, izvarijo ga, vleče do ciljne ravnine, če je treba. Samo zato, da bi zmagal. Vozil, lepo. Kot v Aragon. Lepo, še lepše. Dobro, so pomagali testi, ki so jih oni imeli tu, ne vem, 2 tedna nazaj, neki tasga. Oni, Yamaha in KTM. Yamaha, KTM pa Honda. Meni se zdi, da so imeli to, zato ker je Yamaha organizirala ta test. Zato mogoče tudi KTM malo boljši bil, ne? Zdaj, ko bojo ostali naprej. Zdaj, Mizano 2 sigurno ne bomo nič videli, tam bojo vsi skupaj, ne?
Ja. Ampak ja, Fabio v redu, 17 sekund in pol od prvega, Mislim, kar če ni dosti ne, za pa če ko Yamaho. pogledamo, z Ducatijem se je dajo 23, ko dejansko na hrbtni ravnini, ki bi mogel Ducati 5 km stran od njih biti že zdavni, je on bil zraven. 8. mesto, Jack Miller, by the way, Quartararo ga je prehitev, ne? Ja, ok, to mečkam boli, ampak je bil pa prijetno presenečen na dirki. Tisti dež je izkoristil na polno. Ja, sigurno. Lej, To sigurno. jaz sem rekel, lih iz moja smo se pogovarjali, ker smo gledali dekal, da sem rekel, evo, zdaj le bo ta Mark pa Jack Miller greta po svoje. In točno tako Ja. je bilo. Točno tako je bilo. Ja, Mark malo bolj kot Jack. Ja, ok, Okay. to je tak. Pa tudi, vse je bil res Fabio pred njemu. Jack je lih pojamral po dirki, pojamral v enem intervjuju in rekel, da če bi bil mogoče še krog ali dva, ampak to je če, bi bil Ja. tam v peterici nota skupaj z Binderjem, zato ker on v tistem, ki je začel dež padati, imel občutek na motorju. Seveda, vse on ima vedno. Vemo, Markec, Binder, Miller, To so, lej. Quartararo mogoče, ne, niti ne on toliko pa ne. Ja, sam je isto, on je takrat največ napredoval, kot Tararo, ki je začel dež. Ja, Sam vse. je pol, ker je dež nehal, ker se je začela proga nazaj sušiti, kolikor se je mogla, je on še pol korak več naredil, kot Tararo, ne. Mhm. In, lej, On Miller v redu. tako da Miller je, lej, jaz bom rekel, glede na to, da je v top 10-terici, je v redu, plus tega, pa Tom pol poje, da se ni važen, to proti koncu Ja, še 5 podcasta. sekund, 5 sekund recimo, da je dobil od Binderja, ajde, ni malo, ni dosti ima, ok. Tako, je 9. mesto, Fabio Di Giannantonio. Tudi on boljše, ne, sprint je končal po tleh, Saj sploh ne vem. sicer 28 sekund zaostanka. Ja, pa če gledamo od Bezekija skoraj 10-11 sekund. Ja, a ta poškodba pri njemu ga omejuje verjetno in pravi, da težko vozi zaradi tega, ne, tako da. Ne, se mu je zaverjeti, ampak Ma sigurno, ja, ni debate, ne, ampak težko zdaj za to oceniti, je šel slabo, je šlo je to, ko nisi 100%. mislim, poznamo dirkače, ki so imeli zbito ramo do te mere, šli na operacijo, pa se isti dan vrnili na dirkališče, pa so bili peti. Ne. Ja, samo veš, tudi poškodbe niso vse enake. Lahko Seveda se to se vedno pol proti koncu poznajo te poškodbe, ki niso bile sanirane. Ne. Se lahko tudi vidimo, pri Markezu je bilo isto, določene poškodbe, ki niso bile sanirane, Mala. so samo stopnjevale se. Se po Ampak eni strani mu dam za prav, Deveti. Fabio tu, ampak Ne. po drugi strani pa, ne vem. Če bi jaz na njegovem mestu bi šel na eno operacijo, pa probo po zadnji del sezone, ki ostane na polno. 13 dirka imam, da je 2 tedna do Mizana, se jih fajn dobro. Težko, da bo šel zdaj je prepozno. Čeprav bi mogel iti, ja, jaz tudi se strinjam. Če ne bo pa pol verjetno mogel teste preskočiti, je spet Ja, nesmiselno. nekaj bo, a bo mogel Valencija test preskočiti, če tega ne bo, bo pa Sepang test preskočil, Winter test. In, Bomo videli, ja. ja, Bomo videli s Fabietom. ok, 10. tretji KTM, testni dirkač, pol Espargaro, po Ja, svetovno, s tesnim motorjem tudi, tako je. moramo povdariti. Um, Sicer spet, lej, 38 sekund, 11 sekund za Fabietom, praktično. Ne vem točno, ne spomnim se, kaj je on imel v dirki, če je šel kaj ven, mislim, da neka napaka je mogel delati, ker ta gap, če nekje bi ga dolgo. Ja, pa sej, lih tega nisem hotel prej, ker smo imeli šprint dirko, če se nisem hotel lih reči, pa bom zdaj povedal. Pol Espargaro je imel ful velike težave na cel vikend. Petek, pa sobota zjutraj bil balkane večino od cajta neklih. Dej, kaj so probavali, malo čuden, ker če gledamo, da je bil pa v Špilberku dober, dober, pač ni padel. Držal jih je nekako v nekem ritmu nekdo, ki ni full-time rider, pa zdaj v Mizano kontra, Lahko to je steza, da mu ni všeč, veš, kaj ta zgal. Ipak on je malo v penzi tudi, ne moremo ga dosti vzeti za... Ja, tako zanimivo bi bilo videti, koga drugega s tem motorjem novim, ne? Ampak ne moremo.
Ja, jaz sem bolj mislil, da bojo poklicali Pedroso, ker Pedros je bil lanskrat ful dober na dirki v Mizanu, pa Pa so ga dali niso. spet pola. Verjetno to bolj tak občujer, ker so ga lanskrat dali na stranski čevelj, pa rekli, da je pol pejt, mi rabimo plet za Pedrota. Verjetno, ja. In verjetno bolj to ta, da je trading, da bo on večinoma dirk odpeljal kot wildcard, pa ne Pedrosa. Ampak ja, ok, mečkam boš 11. mesto za Olivero, Ja, glede na sprint dirko, oprost, glede na sprint dirko, ki je bilo poraz. 1. aprilja. Ja, ampak časovno Šest- 46. 46 sekund, joj. Jaz ne Ampak vem, ja, 11. in 1. aprilja, kot smo rekli, tako da nimamo kaj reči, hitreje se ni dalo zgleda. ne, če pa sam pogledamo po stati, mojem, ne. čeprav mi je čudno, no, ker tudi Miguel je veljal za enega tazga, ker so spremenljive razmere, da zna dobro odpeljati, ne, Pa ni šlo pa tako. ni šlo. Ne vem, a res motor, vse si videl, tudi sprednjo plastiko se daje stran od brems, da se bolj hladijo. Ja. Pa še vse en, nič pomagali, jaz ne vem, a so malo zašli zdajle, oziroma, ne, da ne vem, jaz se kar mislim, da so malo zaustavili dele razvoj Aprilije za Miguela, Ališa pa Vinjalesa, ki grejo stran. Ker grejo stran. Ja, in po moje daje, da je vse upe za letošnjo sezono na Raula, ampak tudi no, ni bil neki zvest najbolj v tem smislu na tej dirki. Ok, da bomo... 12. Zarko, Honda, LCR. Ja, dele ima pa Honda Liga na spisku. Samo 62 sekund zaostanka. Ja, to je že minuta pa 2 sekundi. Ja, sem hotel reči tako 62, ki zveni lepše. Manj tragično. Sem rekel 62 za našega prijatelja, ki pade vedno na prvem ovinko. Ampak ok. Zarko, samo gled, 12. mesto. Ne? Ja, 12. mesto, zveni čudno, ne Honda, 12. pa 13, pa 14. Ej, Ja. spet dober izkupiček točk. Pridni tokrat. Mislim, neki delajo prav. Okay, po moje, da te razmere, ki so bile nad glavni dirki, jih je malo. Če motor tako ni dober, da pa še te razmere treba malo bolj v izi vzeti. Ne? In pa je pač pol tak zaostanek, kot je. Ne? Ampak, ne vem, tudi Zarko je tih. Ga vprašam, kaj je narobe z motorjem. Everything is ok. Prav tisto francosko diplomatsko, vse je v redu. Lej, Delamo. na Kagami je prepopal 8 sekund, na Kagami si itek že omenil 13, ne? Ja, 8 sekund, potem je testni 14. Bradl, pa še Je. 7 zaostanke z plus še nekega. 7. Ja, mislim. Dobro, Ok, samo da kakšen- so bile take razmere, ne, in to, ampak Dobro, Zarko je šel dobro, lej, ja, Zarko je šel dobro, tudi na Zarko, Kagami ja. za spremembo. za Kaj- spremembo. Lahko, Tudi Bradlu ne veš, kaj se je dogajalo. ne, tudi ne. Ampak Res. kaj, šlo je. To kaj pomeni? 2, 3 pa 4 pike so dobili, to pomeni vse skupaj skoraj 10 pik, nekaj dasga, na hitro Dobro, preračunan. Honda, ekipa dobra tokrat. Ja, tokrat, glede na to, da so brez tovarniških ostali, Ja, prvi je zbolel Mir pol še Marini. in pa še Marini na nedelo. Jaz ne vem, Ja, kva so ja. delali, a so ga pil tok? So rekli, ne da se nam. So prišli novi kosi, ne, dobro, dej. Ma dej, bomo v ponedeljek, Meni. dej bomo v ponedeljek, no bomo v nedelo, no. Dobro, pol imamo Martina. En krog zaostanka. Oj, oj, oj. Mislim, kot Mislim, smo jaz sem prej rekli, Jaz se opravičujem, Ja. ker se smejem. to je Ampak bilo taktika ena, mama moja, pomagaj, res. mislim, Jaz sploh ne morem razumeti, da je kaj takega šel narediti. Ampak ja, ok. Zafrknil se je, sigurno se ne bo več nikoli, ko bojo take razmere. In praktično s to potezo mu je šla vsa prednost skoraj. ja, kot Dobro. sem že 7 točk se mi zdi, ali koliko, 6 ima še.
7 točk, glej. Piko je osvojil boljš kot Banjaja v Aragonu. Kljub temu, da je veliko izgubil. Ne me zdaj narobe razumeti, veliko je izgubil, ampak še vsaj eno piko dobil. Banjaj je 0 vknjižil. Ja, in to pazi, ni izgubil, ker je padel, ker je šel, ne, ker je naredil neumnost. Ja, ampak, lej, če se bo odločil za svetovnega prvaka, bo ta ena pika fejs pomagala. Ja, ali pa v onih 20. Unih 19-20 pik, ki jih je izgubil. Vse to je zdaj takole. Lej, to je res vprašanje, kaj bo. Bomo videli, da Mizano 2 bo med Martinom Popravc. in med Pekotom dober fight. Po mojem. Ja, pa še popravca za oba dva. Lej. Ja. Ja. Od, Da Martin, če mu moram dati eno oceno, ta vikend je 0. Strani. Ker tako napaka je nedopustna, toliko dirk pred koncem. Ni debate. mislim, meni, dajmo se kar malo tukaj ustaviti pri Martinu, kajti po sami dirki so polemike ven prišle. Kaj če bi to, lej, jaz se ne strinjam s tem, kar so rekli, ampak kaj pa če bi dali jim radio komunikacijo, kot imajo v Formuli 1? Ma seveda, kaj še, zlato So uro, probavali. domet. So neumno. probavali, ni šlo. Colin Edwards je to probal in je rekel, ne gre, ker Ne. Te ker zmoti, nisi ti da- namer. Ti se premikaš To ni- skozi. Ja, valjda, dej. In ne moreš ti govoriti, hej, kaj. In se mi zdi, glede na to, da imajo na dashboardih, lej, marsikaj mi napiše, out, ta pa ta, tok pa to gepa, ima za unmu, tok pa tok ima za ostanka, itd. Ne? Jaz ne vem, zakaj ni takrat nekdo pri Pramaku stisnil gumb, stay out. Ti povem jaz takoj, zakaj. Ker glej, oni so v boksu, ne? Vidijo, da dežuje, ne? Recimo, zdaj govorim drug primer, ne? Vidijo, da dežuje, ne? In mu napišejo, pridi v boks, recimo, ne? Ampak na drugem koncu steze ne dežuje. Na 2 sektorjih, 3 sploh ne dežuje, dežuje samo tam. Zato v boksu ne more vedeti, ali stay out, ali pridi not, ker ki more to odločiti, je voznik, ker on je na stezi, on vidi vse razmere. Ne? Zato jaz govorim, kako se je Martin vse sam zafrknil. Ne, se to res. Ne. To- Kar ti dam prav, oprosti Matic, sorry, in je tudi Max Biaggi včeraj vprašal to Martina in Martin je potrdil, da to bi moglo biti tako, je to, da Biaggi mu je rekel, zakaj ne komunicirate malo več v timu, ko pride ta še vikend, ko se ve, da v nedeljo bo dež, ne? More biti to, čuj, lej, če bo to, naredimo to, če bo to, lej, pejdi za njim, ne? In pol je Martin rekel, jaz sem padel dol, je rekel, ja, res je, to smo premalo komunicirali in bomo zdaj zrihtali. Ma bože mili, ma hočeš zmagati svetovno, ali ti res nočeš zmagati pol prvenstva. Mislim, sam, Jaz, Matic, ostanem brez besed. Na takem nivoju, ne, mislim, lej. mislim, da smo dosti razmišljati, kaj pa oni delajo v Pramaku. Ma se, to ni to, očitno ni to tako dober tim, ker to je pomanjkljivost velika. Ja, mislim, v katerem koli športu, lej, pa Formula 1, GT3, ne vem, Moto2, GP, dobro, ok, pustimo Pramak, To je. GP, vedno imajo predirko, kot jaz vem, lej, Tako je. lahko me do obest, če me če, vedno imajo predirko, imajo sestank. Kaj, kako, Ja. zakaj. Mislim, da pa oni niso imeli, no. Je rekel premalo, je rekel, tega imamo premalo in to Biaggi izgleda, ker je tam iz ambienta je takoj zavohal, da je moglo biti nekaj na komunikaciji, da niso nič debatirali. In niso, ne, ker ta tim očitno, lej, to se ne pogovarjamo, mislim, to je ogromna napaka iz strani tima in Martina, spet poudarim, ne. Ker, Ja, glej, to bo, jaz mislim, da to je bilo usodno za prvenstvo letos. Ja, lahko je, lahko ni. Lej, 20 točk, 20 točk zgubiti tako. ja, na lepe oči je dobesedno. Ampak Ja. tudi meni to ne gre v glavo. Zakaj je res, mislim, toliko jim dajo informacije in na bordu, zakaj preprosto ni stay behind
ena. Ja, ni, vidiš. Dobro, tudi je ful dober komentar je dal o TNT-ja. Komentator je rekel, on je zapaničaril tismu, ki je ven leto. Ja, tudi. Ampak vse to se je, to načeloma, če gremo zdaj le pogledati, to se je videl, da je on zapaničaril. In dejansko je, ja, on se je tukaj sam sebi usodo zakril, je naredil napako, po drugi strani pa, če nimajo dobre komunikacije v samem timu, je pol ne vem. Jaz ne vem, kaj oni pa pričakujejo, da bo kjer svetovnega prvaka in bo prinesel Jorge Vegas in bo prinesel od Fima. Evo, Pramak, lele imate svetovnega prvaka, Martin Klej ima svetovnega prvaka, Pekota bomo pa pač bombardirali. Nekaj v stilu, le. Ne vem. In to bo... Tako da Martin, kot sem rekel prej, razočaranje največje je sigurno med temi to pravi, da je bil Martin s to taktiko. Oziroma, vsi so razočarani za Martinom. Ma itak. Da so sploh padali na ta gambling. Koliko jih imamo? Vinjalesa, ne. Vinjales. Ja, ne vem zakaj. Acosta, Raul Fernandez, pa Alex Rins, 4 dirkači, ki so šli gume menjati. Ja. Okay, Pedro... Acosta tudi mi je čudno. Dobro, Acosta je ruki, ajde. Ne. Tukaj lahko Acosta ven spustim, zato kako ste šel motor zamenjati zaradi tega, ker je padel. Ja. Bravo, ker je padel. To je imel srečo, da je lahko šel brez kazni menjati. Pazi, joj, zdaj si me nekaj spomnil, samo sekundo odprem. Ko so prišli v backstage, ne, prvi trije, preden so šli na podium, ne, je Bastianini rekel, ma tudi Acosta je šel v boks, ki so gledali, ne, dirke, ne. In Marquez mu reče, ne, on je šel v boks, ker je padel. In so si mislil, čakaj, kaj ti nisi vozil, kako veš te stvari? Vse ima pod kontrolo, ko vozi, viš. Razlika, ne, Martin pa... Ne, viš razliko? Ja, zato, ker tudi je bil tudi Marquez za njemu, ker se je to zgodilo, ker je Pedro padel. Ja, sicer lej, jaz bi dodal samo eno stvar pri temu, kar sem rekel. Ta razlika med Marquezom in Martinom je bila zakaj, sej to, ne. Ker Marquez je že toliko zmagal, ne? Martin še ni zmagal in to tudi ti da pol sigurnost. Tudi Peko je že zmagal, je bolj siguren. Ne? Martin je vedno bom, ne bom. Tako da po eni strani, ne da je upravičena ta napaka, ampak sigurno je, ko so take odločitve, Martin je pod večjim pritiskom, ker ipak se mu gre za njegovo prvo svetovno. Ne? Ja, definitivno. In vse, dokaj ne bo prvega dubu, ne bo ta let prebol. Ja, to je tudi. Lahko je zdaj tle mi kavico tle. Kavico lepo. Ampak treba zmagati, ja. To treba povedati. Po moje, se ne, da mi dva imamo izkušnje iz motošporta. Ajde, jaz imam sim racinga, pustimo to. Ampak ko, že jaz gledam res aktualno od 2013 naprej, že prej sem spremljal, sam ne toliko, zato ker tudi nisem vedel. Ampak, če gledamo tako, zgodovina se v nekem primeru ponavlja pri določenih dirkačih. Isto je bilo pri Daniju Pedrosi, če se spomnimo. Enkrat je imel res orang možnost, da bi bil svetovni prvak, pa se je ključenca zjema. Ja, ma dobro, on je bil pod to zvezdo nesrečnica. On je bil dejansko res večno drugi in ta vzdev še danes mu paše. In isto kaže, da Martin gre po podobni poti, ne vem. Pride, čeprav zdaj, ta gap je še vse neki točki, bo mogel Banjaja na naslednji dirki ponovno v Mizanu nadoknadati. Ampak še ena napaka Martina, evo, je spet Banjaja pred njemu. Točno tako. In tudi ne vemo, kaj... Tako da ja, tej v zadnji, pol smo rekli, kaj, 16, 17, 18, 19, imam Vinjales, Pedro Acosta, 17, 18, Raul Fernandez in zadnji Alex Rins. Tudi razočaranje spet za Rinsa. Upam, da steza samo mu ni všeč, bomo videli Mizano 2. Ja, bomo videli. Paci pa, kaj smo menili, Aleš Espargaro? Jep, Franco Morbidelli pa Augusto Fernandez. Ja, Franco je padel tam na prvem ovinku, če se ne motim. Grdo mu je vzel sprednjo gumo, sam katapultiral ga je dol. Jaz sem mislil, da je že tako začelo deževati,
Po pravici povedano, ko sem videl, da je tako padel. Ne? ampak, Sem rekel, mokro, sigurno, ampak ne. Orange, ne. Naredil Orange je napako pa- na breaking pointu, klasika. Lej, sej pri teh gumah je takoj, moment, pa je konc. Seveda. Dej za Augusto Fernandez, ne vem, če je padel, če ni on direkt v box šel, pa nehal dirkat. Nekaj meni se je bilo narobe z motorjem. Se mogoče kaj piše. Nope. V glavnem, to je bilo nekako to, ne. Dirka, kot smo rekli, zelo zanimiva. Res se je dogajalo, to vreme je pripomoglo k temu, da je bilo še bolj zanimivo. Danes imajo teste, vem, da je tudi Pedroza, isto v Mizanu, Marquez, Banjaja, vsi so praktično. Bomo verjetno kaj vas informirali malo o teh testih, da vidimo, kako se bo išlo. Ja, bo se načel Vem malo. pa, da imaš ti, Matic, še nekaj zapovedati, kar se tiče Repsol, pa še nekih zadev, ne? Se ne motim. Ja, Se dej, malo prej. včerajšnji dan, to je zdaj dan rekordnega je ponedeljek, to pomeni nedelo, je Repsol do konca announcement naredil, ki smo ga že pričakovali že nekako na začetku sezone, da bo to prišlo ven, ne? Ampak nekako so ga čakali. Repsol po 30 letih zapušča MotoGP v smislu kot title sponsor neke ekipe. To pa je bil velik udarec za Honda. Ja, to je, Mislim- Mick Duhan, Marc Marquez. neki bojo najdli sigurno, ne, ampak bomo videli, da se ne bo Repsol pojavil kje na kakšnem drugem timu. Res je. Lej, načeloma, rekli so, da ne grejo čisto ven iz GP-ja, ampak da grejo sam stran od Honde. Pa čist statistika, ne, Honde oziroma Repsol Honde je ta, da full svetovnih prvakov so imeli, pa od tega, da se začeli kot privatna ekipa oziroma potovarniška in da so pa na koncu rata tovarniška Repsol ekipa. Meni po eni strani lih ni najbolj vseeno, da grejo stran, zato ker to je k Ferrari v Formuli 1. Da ne bojo se pridružili Lenovo tu slučajno. Spekulacije so utihnile od včeraj na danes fejst glede tega, kam gre Repsol, a gre za Marquezom, ker mi da se ne bi čudila, iskreno, če bi kar enkrat drug let ne bi bilo Lenove, pa bi bil Repsol Ducati. Bi bili tudi veseli. Ja. Lenovo mi ne da onega feelinga, ne vem, da smo ne vem koliko v racing vodah glih, ne, čeprav nima veze, ampak mi smo bolj stara šola, ja, Repsol ima svojo zgodovino, dirk za sabo. Lej, čez dober podatek, 15 svetovnih prvakov so imeli. To so Mick Duhan, Alex Crivell, Valentino Rossi, Nicky Hayden, Casey Stoner, pa na koncu Marc Marquez. Ja. Mislim, zdaleč je po moje, da je to edina ekipa, ki ima največ svetovnih prvakov pod sabo. Ja, v tem smislu, kdo je prišel iz zmago. In to, da zdaj rečejo čau, nas ne bo več, se poraja veliko vprašanje glede tega. Kot smo rekli, logajo v Ducatiju. Lahko se zgodi, da grejo tudi na Yamaho. Lahko se zgodi, da grejo, ne vem, odprejo svojo moštvo, pa bojo, ne vem, KTM-a potegnila, pa kaj tazga. Kogarkoli. Bomo videli, veš, hmalo se bo to, ker hmalo bomo zvedli, zelo hmalo. In to fejs hmalo. Ja. Potem pa, da ne vem, če si bil kaj včeraj pozoren, včeraj se je tudi ena smrtna tragedija zgodila v motošportu. Ne vem nič. Ne veš nič, no pa veš vseeno to izpostavil, zato ker je bivši dirkač MotoGP-ja, Haga, če ti je kaj znano, tudi bivši dirkač. Ja, Noriyuki Haga, potem bil. Ja, no,
Noriyuki Haga je včeraj na dirki na japonskem prvenstvu izgubil svojega sina, 21 let starega, na Yamahi. Svašta. Ja, krut je ta motošport, dejansko. Škoda, no. Tak mlada duška, da je zapuščena. Nažal se zgodi in se bo vedno dogajalo, ker to je Tako. šport, ki moraš to dati v račun, žal. Ne? Žal pa je že veliko napredoval, sploh MotoGP je veliko napredoval, kar se tiče varnostnih. Varnosti, No. mrtvi preko sezono, če ne. No, za konec tega podcasta pa še to. Dajmo izpostaviti varnostni vidik Dorne. Superbike. Toprak. Ja, Ovink 15. Topraka. In ba je, da Bautista in še ne vem kdo so to rekli takoj v petek že, da tam če padeš je nevarno, da končaš v zidu not. In to se je zgodilo. In tako se je zgodilo, ja. Toprak je Zdaj, na srečo ni bilo se ni zgodilo nič tragičnega, Toprak bo nazaj, ampak upam, da zdaj bojo to zrihtali, ne. In to bi se mogli vozniki malo bolj postaviti zase. Glejte, to ste naredili, ne gremo voziti, dokler ne date tam en airfence, eno blazino, bilo kaj, date tam. Ker, zakaj bi mogli mi se ubiti, ker ste vi neumni? To bi mogli začeti isto v MotoGP-ju. Je nevarno, je zid preblizu, zrihtajte, da ne gremo na stezo. Ja, ma je televizija, pokriva, mene briga. Ker to se mora končati. Ne morajo biti te ljudje, ki imajo to čest organizacijo, bolj pomembni kot piloti njihova življenja. Ne? Mislim to. Ja, se to. Tilto že počasi. Ne? In poraja se mi vprašanje, ker to je, ta nesreča od Topraka je bila zelo, zelo grdo. Lahko bi se zgodil, da bi bil Toprak, da je invalidskem vozičku ali mrtev, nesreča, nič od tega, hvala Bogu. Točno da moramo reči za Hago, za njegovega sina. Točno to. Dosti podobno, padel je, nekdo je čez njega zapovozil spet. In Ja. treba bojo dirkači izpostaviti te varnostne vprašanja, ki so sploh v Superbikeu za manicures. Tam 15 ovink, kako je lahko pol metra zidu bolj ven, kot bi mogel biti. Obdana samo iz bližine. V Spielbergu. Ja, tretji ovink, ampak tretji ovink ima izletno cono. Dolg cajt je ni imel. Do tiste nesreče, ki sta z Rkopom videli preletela. Naredili so izletno cono, naredili so šikano, zato da je proga bolj varna. Potem po tovarnostnem vprašanju sta še dve dirkališči, to je treba izpostaviti, Mugello pa Jerez. Pri obema so zidovje preblizu. Saj je glavna ciljna ravnina v Mugellu 350 ograja. Ja, samo lejt, kot sem ti prej rekel, če vozniki ne znajo zaropotati in to super, naj se vozi, dokler se komu kaj ne zgodi. Ja, cinično, ampak tako je, ker glej. Oni vozijo, oni vejo boljše kot mi, ki gledamo in tako naprej. Tako da, če se njim zdi to v redu, naj vozijo in potem, ko se kaj zgodi, naj bo tiho. Tako je. Treba tudi ljudje malo, da spremenimo to mentaliteto, ne, glede tega. In to zdaj govorim za pilote, ne, se obnašajo malo kot politiki, ne. In to ni v redu. Ne. Ni v redu. Treba se postaviti za svoje, so vaša življenja tu v igri, ne. Zdaj mi pa povej, naslednji teden ni MotoGP-ja, ne? Ne, naslednji teden ni. Tako da še vsem bomo podcast posnela. Dobro. Bomo pa v naslednjem podcastu malo več debatirala glede varnosti, O testih. Testiranje sploh. Za danes bo premalo časa, da pa še testi niso uradni zaključeni v tem času. Ja, ker še vozijo. Ja, tako, veliko informacij bo za naslednji teden, tako da jaz predlagam, da mi dva zaključimo in se osredotočimo na zaključek testov, da vidimo, kaj bo. In folk, hvala, ker ste naj poslušali. Lajkite, šerite med svojimi prijatelji.
Mi da skozi bomo veselo vsakega ogleda, vsakega lajka. Povejte v komentarjih, če se kaj ne strinjate z nami, lahko v naslednjem podcastu malo argumentiramo, še malo več določeno stvar. Verjamemo, da določene informacije spuščamo z namenom. In ja, to je to. Se vidimo naslednjič. Čau! Čau, čau.